Tale knjigica jo verjetno že vsi poznate, če pa ne, je pa to knjigica Vladni ukrepi in človekove pravice, ki jo je seveda z mnogo truda skupaj spravila naša Jasna Martinjak s pomočjo vseh ostalih, s katerimi pač sodeluje. In jaz vam povem, da to čudovit plonk cegelc in sicer gre za to, v bistvu kako nakratko izvleček iz vseh teh zakonov, pa ustave, pa kazenskih zakonikov, pa vsega tega, kar je treba vedeti pač, in kako, da se opolnomočiš in kako hodiš zdaj po teh štacunah, pa kamorkoli, ki ti težijo za slavne CPT variante in podobno. Imaš tlele res tako, da se naučiš, a veš, plonk cegelc, ne? In to je to ful dobro jasno, jaz sem to že potalala mojim unim, ker še zmer brgač. Skratka, tole pridite, kupite, neste prijateljem, moram, ker navajaš čistočen kako bi. Pa se ne upajo zase postaviti, res to moraš imeti doma, ni druge, 5 evrov, 5 evrov prodano, pa seveda tele imamo pa še čudovito knjigo od našega Boštjana, to moram jaz tudi še prebrati, Človek v pravu, sem pa prelistala pa ugotovila, da je to res moram prebrati. Skratka, Boštjan Kojc, Človek v pravu, bo sam povedal, kaj je tle napisal, ampak to moraš imeti, to je Biblija, to, Biblija. No, tako da to je pa prispevek pač skromnih 30 evrov. Ok, se pravi, to je to, če kdo mene najdete za hrano, tele imamo brošurco Vladni ukrepi in človekove pravice pri Jasni in pa pri Boštjanu Človek v pravu. Hvala me. Zdaj, kar se varovalnega sporazuma tiče, jaz pač od vsakega, ki mu predam varovalni sporazum, zahtevam, da mi poda roto, da deluje po zlatem pravilu, torej ne škoduj, in da bo varoval do vedenja in znanja na ta način, da ne bo prišlo v napačne roke in potem je stvar tudi urejena. Potem jaz pošljem vzorec varovalnega sporazuma, ki je v tej zadnji obliki in je na ta način izdelan, da je razumljiv pravzaprav čisto vsakemu, če dovolj počasi temeljito prebere in se noter vidi, katere vse stvari s tem prevzemamo in katere vse stvari s tem zavarujemo. Zdaj, kako bo ta kanal potekal, da boste poslali lahko to roto, še ne vem, ampak najbrž, da bo vzorec nekje objavljen, pa ga samo posvojite, pa potem poslikate ali pa poskenirate tisto roto, pa jo pošljete ali Jasni, ali ne vem, nekako se bomo že organizirali, kar se tega tiče. Eno vprašanje je še bilo, kaj naj zdaj za temi izjavami naredimo, damo jih v javnost, zato da v javno veljajo. Zasebno smo jih ustvarili in zasebno jih znamo zagovarjati, pa tudi uporabljati. Kdorkoli potrebuje dokaz, da smo živi, pa nas ne more videti ali pa nam seč v roko, mu lahko to izjavo tudi pošljemo. In iz tega je razvidno, da je to opravilno sposoben človek spisal in zna to uporabljati. Lahko uporabite še tudi kakšno drugo obliko, jaz mislim, da so ene 3, najbrž tudi eno obliko memoarja. Razširil sem to stvar in sem potem to nabil na oglasno desko. Če pa hočemo, da v javno
karkoli velja, mora tam viseti in biti na razpolago en teden, oziroma minimalno 5 delovnih dni. To pomeni, da je treba to ali vsak dan obnavljati, ali pa vsaj vsak dan preverjati, zato ker večini se zgodi to, da ko daš na neko oglasno desko, potem to radi strgajo dol in pol to pač ne visi. Jaz sem dal še to na Publish Wall, pa na Facebook, pa kamorkoli se mi je zdelo, da je v javnem, tako da tudi vi lahko date na različne konce, zato da se bo vedelo, da to je. Publish Wall sem jaz izbral zaradi tega, ker tam objavlja državni svet sklepe svojih sej in tako naprej. To pomeni, da je javen medij. Lahko pa daš tudi nekam male oglase v časopis, na radio ali pa na televizijo, čisto vseeno. In potem je to v javnem. In ko to ni oporekano, potem je to uveljavljeno. Evo, zdaj smo ugotovili, kaj je treba narediti. Prav, mi vam bomo iz tega novega elektronskega predala pustnega, ki ga bomo odprli, poslali, kaj rabimo od vas in za varovalni sporazum, in tisti, ki boste poslali nazaj podatke, bomo pol posredovali Boštjanu in pol ga boste dobili. Zdaj imamo še predvidene 2 urci druženja, verjetno še za kako krajšo pauzico vmes. Tako da, če bo kdorkoli imel vprašanja, to vprašajte. Jaz pa bi mogoče še na stvari, ki smo jih prej izpostavili, dodal še kako dodatno pojasnilo, da bo mogoče komu koristilo. Torej, alodialna pravica, prej je Martin omenil alodi. Alodialna pravica je tisto, kar je neosporavano, kar je neizpodbitno in mi imamo alodialno pravico na naši zemlji, na zemlji naših dežel. In naslednji korak, ki se ga bomo mogli pač lotiti, je tudi to, da bomo to našo alodialno pravico uveljavili. Da bomo, tako sem že omenjal, tisto zemljo, ki jo dajo za 10-letni brezplačen najem pa podobne zadeve, tudi izkoristili. O alodialni pravici si lahko tudi sami kje najdete kakšne vire, pa preberete. Lahko se pa na to temo posebej kdaj dobimo, pa če bo ekipa zagnanih, lahko to začnemo tudi izvajati. Tako zadrugo tudi. Karkoli se bomo dogovorili, to lahko izpeljamo, ker nam bo pač pogodno. Vprašanje je bilo prej tudi okrog denarja. Moj pogled je takšen, da če vzamemo strukturo besede denar, vidimo, da je sestavljena iz den in ar. Den kot deni, shrani, odloži, imej nekje na varnem, ar je pa takšna količina zemlje, ki preskrbi vsakega posameznega človeka z zadostno hrano in vsem, kar potrebuje, da preživi. To pomeni, da je dejansko en ar, tista osnova tvojega preživetja, nekje na varnem. Neka oblika zapisa, ki ti omogoča to, da ti s tem posluješ, da to menjuješ in da to uporabljaš za svoje preživetje, investicije in tak naprej. Vsak človek pa premore en ustvarjalen potencial, tisto ustvarjalno moč, ki jo bo uporabljal, dokler bo pač zmožen. In z to ustvarjalno močjo bo ustvarjal vse, kar je potrebno zase in za svoje okolje. In bo s tem nekaj koristnega napravil. In to je nekaj vredno. To je dejansko tisto edino, ki je nekaj vredno, tudi v menjavi med nami. To, kar smo mi sposobni in bomo naredili.
Zdaj sabo tudi nosimo stvari iz naše preteklosti, ki smo jih ustvarili, in to je seveda tudi nekaj vredno in je plod našega udejstvovanja, naših početij takšnih in drugačnih. Tako da, če bomo že ustvarjali svojo valuto, naj bo na nekem resničnem temelju, ne samo na osnovi nekega dogovora, koliko je vredno zlato ali pa nekaj takega, ampak na tem, kar je dejansko naša sposobnost neke menjave, nekaj, kar lahko damo, nekaj, kar lahko prejmemo. Vprašanje je bilo tudi v tem smislu, koliko imamo in na kak način bomo te ostale stvari tudi pridobili, ustvarili, z njimi živeli. Jaz sem parkrat danes omenil že zakon privlačnosti. Jaz ne vem, koliko vas je, ki to pozna. Je pa eno preprosto dejstvo, ne, da to, kar si mi zamislimo in si znamo predstavljati kot nekaj resničnega, nekaj, kar bomo udejanili, kar bo res nastalo, to čutimo kot resnično. In tisto dejansko ne more drugega kot postati resnično. Če mi verjamemo v neke naše omejitve, so tudi te resnične. Tako da pri zakonu privlačnosti je samo razmerje to, koliko mi verjamemo, da zmoremo ali pa da ne zmoremo. In ko uspemo videti tisto sliko, kaj je za nas resnično, to tudi bo. Zato je dobro, da odložimo vsa ta bremena, česa vse nismo sposobni, pa kje so vse tiste naše omejitve, pa zakaj ne moremo, pa začnemo gledati tiste stvari, kaj zmoremo in zakaj zmoremo in kako bo to kmalu tukaj. Pa bomo mogoče kar presenečeni nad skorajšnjimi rezultati. Prej je Martin imel še knjigo od Antona Perdiha, Izvor Slovencev in drugih Evropejcev, 3. izdajo. Tam noter je zbir teh genskih analiz, ki dokazujejo, da smo tukaj najmanj 65.000 let, najmanj. To pomeni 60.000 let prej, preden da so katerikoli drugi ljudje prihajali na dežele Slovenov. To pomeni, da imamo tudi podkrepitev najsodobnejše znanosti tem našim trditvam in obstajate še dve zgodnejši njegovi knjigi, tista ta druga izdaja je posebej debela in vključuje še jezikoslovne dokaze, pa še neke druge zgodovinske. Tako da tisto je tudi zelo dobrodošlo za vse, ki želijo imeti argument oziroma potrditev tega, da ne govorimo nekaj tja ven dan ali pa da si nekaj zmišljujemo. Mogoče pa tak kot zanimivost, če se sledi migracijam genov, pa se potem to primerja z tem, kar zgodovina pravi o vzpostavljanju nekih civilizacij po svetu, sta v tem pogledu mogoče najzanimivejši dve, ne, indijska in kitajska. Indijska pred 8000 leti, ki se povsem sklada in sopada z migracijo našega gena na tisti konec, ko je del našega rodu potoval v Indu. In so potem ustvarili tam hindujsko civilizacijo. Zdaj sicer Indije v Pakistanu, ker so pač Angleži se odločili, da je treba ločiti ljudi od vira in od njihovega temelja. Tako da je to malo žalostno, ampak se pa ve, ne, odkot in kdaj. Potem je, kar se te stare vedske civilizacije tiče, ne, vemo tudi, da starejši, ko je sanskrit, bolje podoben slovenščini.
In potem najdemo vse te zanimive povezave jezikoslovne in tudi temelj povezav z temi božanstvi in raznimi verovanji in znanji, ki nas in vede povezujejo. Osnovnošolska zgodovina za male Kitajčke pa pravi tak, da je tisti, ki je postal prvi kitajski cesar, Qin, je, preden da je postal cesar, bil uspešen vojskovodja in ko je začutil priložnost, se je spustil na sever proti ustju Modre reke, ker je tam vedel za civilizacijo svetlopoltih, bradatih ljudi, ki so v neverjetno kratkem času nepojemljivo hitro neznansko visoko civilizacijo vzpostavili in so bili tako uspešni, da sploh niso vedeli za koga, da je kaj takega sposoben. In jih je šel osvajati. In zdaj s tem, ko jih je uspel premagati, je vso tisto vedenje, znanje, veščine vzel zase in je šele s tem vedenjem postal lahko cesar. Predtem je lahko bil vojskovodja ali kralj ali pa kaj takega. In ve se za te kitajske cesarje, da so bili precej izolirani in so tista vedenja čuvali kot najbolj sveta. In kdor se mu je približal, so ga kar hitro ubili. In oni so napovedovali vreme, zvezde so gledali, ne vem kaj vse. In če pogledamo tiste najstarejše izkopanine na Kitajskem, to jih spet pokažejo v njihovi osnovni šoli, so pravzaprav šiva in torej živa, pa podobni kipci. In je to spet nek dokaz, poleg vseh ostalih, da je to tisti del našega gena, ki je migriral in je dejansko nosil neka vedenja, znanja, obilja na druge konce sveta. Ni šlo samo v eno smer, to pomeni, da so na zemlje naših dežel vdirali neki tujci iz območij pomankanja. Seveda so, in so tukaj pustili take grozne posledice, zaradi katerih še danes trpimo, ampak je pa tudi nekaj dobrega bilo v teh migracijah in na osnovi tega so se oblikovale ne samo kulture, ampak tudi neki običaji, pravo, neki odnosi. Mislim, da smo prinesli neko visoko kvaliteto življenja na marsikateri konec sveta. V Severni Ameriki so največ objavljali pred 2 pa 3 leti o izkopaninah, ki so jih našli v plasteh, ki segajo 12.800 let nazaj. In to je bilo področje, ki je bilo tej ortodoksni znanosti oziroma pseudoznanosti, plačani znanosti, nekaj nedostopnega, zato ker oni so tisto zadnjo merjeno so poznavali civilizacijo Clovis, ki pa je izumrla oziroma se je prvič pojavila šele pred 8000 leti. Tista starejša je pa dosti prej že utrpela neko katastrofalno škodo in to je ravno v času, ko je izumrla tudi velika flora in fauna na severni polobli. Je pa to povezano z trkom nekega nebesnega telesa, ki je padlo na zemljo v 3 kosih in tisti največji krater je na vzhodni obali Grenlandije. To so posneli in objavili in dejansko se to tudi sklada. Zanimivo pri vsem skupaj je pa najbolj to, da ko so testirali DNK vzorce tistih ljudi izpred 12.800 let, so ugotovili, da so v istem času ljudje s tem genom živeli na območju današnje severne Španije. Za tisti čas pa tudi vemo, da so naši predniki tam živeli. Da so dejansko bili že davno vrhunski morjeplovci in so premogli neka
velika vedenja in znanja, sposobnosti. Tako da še bo za odkrivati, pa spoznavati, pa ceniti vse te dosežke našega rodu. Prej je bila omenjena odgovornost uradnih oseb, pa letnica 2011. Verjamem, da se je takrat tudi kaj dogajalo, ampak meni pa je znano, ne, da je leta 2013 papež izdal bulo z imenom motu proprio. In tista bula nalaga zasebno odgovornost vsaki uradni osebi za vse, kar počne. To pomeni, da se ne more več skrivati za zakonom, za zakonodajalcem, za šefom, za komorkoli drugim in je vsak kriv za svoja kriminalna dejanja, ki jih počne napram nekemu človeku. Ne? In zato se danes da tudi delovati na ta način, da se pokliče na zasebno odgovornost vsako uradno osebo. In ena od zdi se vsaj izjemno dobrih poti bi bil postopek komercialne ali pa trgovinske, pravzaprav je tak, ne, commercial affidavit je po angleško. Nekako po slovensko bi se temu rekla zaprisežena izjava komercialna zaprisežena izjava popolne resnice ali po starovedsko trgovinska rota. Tako da to je ena pot, kjer s tem, ko izjaviš, kaj je popolna resnica in kakšna škoda se ti je zgodila, naložiš odgovornost uradni osebi, ki je po uradni dolžnosti dolžna odgovoriti to, da ti dejansko odgovori. Odgovoriti pa mora na tiste trditve, za katere ti verjameš, da so res. In jih bo težko ovrgla. In zaradi tega je potem tudi odškodninsko odgovorna. Pomeni, da jim bomo lahko na ta način ne samo dokazali krivdo ali pa ustavili neko njihovo početje, ampak tudi prisilili, da s tem na vsak način prenehajo, ker bojo morali poplačati škodo, ki so jo napravili iz svojega žepa, ne iz zavarovalnice. Vemo, da so sodniki zavarovani za 60 milijonov evrov za napake pri opravljanju svojega dela, ne, svoje uradne dolžnosti. Pa podobno je za zdravniki, pa z ostalimi. Ne. Tako da dejansko bi lahko mi začeli vlagati tudi škodne zahtevke. No, spet bi tu morala biti ena ekipa, ki ima interes, pa voljo, pa dovolj znanja, da se tega lotijo. Več pristopov je, na katere se lahko naslonimo, zato da zagotovimo nek mir in svojo varnost. Ampak nas je pa res še premalo zaenkrat, da bi se vsega tega lotili na ta način, da bi dokončno tudi speljali. Upam, da se tudi med vami najdejo ljudje, ki se bojo toliko angažirali, da bojo lahko sodelovali v teh procesih, kar bo vsem koristilo. No? Naše dežele nosijo sabo tudi razne običaje. Enega smo že omenili, ne? Delovanje v zadrugi. Drugi taki, mogoče celo najbolj pomemben običaj je to, ko se ljudje srečajo in temu rečejo veča. Zakaj točno je tak, ne vem, mogoče zato, ker jih je bilo več, ali pa zato, ker so dvignili svojo vibracijo, ne vem, marsikaj lahko. Dejstvo pa je, da so se takrat neke stvari pogovorili in dogovorili, rešili probleme in šli naprej. To so lokalne veče, vaške skupnosti, najprej rodovna skupnost, vaška skupnost in deželna skupnost. Lahko je potem tudi meddeželna zveza. To je nekaj, kar je od nas. Nič takega si ne rabimo zmisliti. Vse bi veljalo tudi, če bi si zmislili, ampak je naše. Ne?
po izročilu, dedovano nam je, tako da prav bi bilo, da začnemo to tudi izvajati. Ne. Deželne veče niso tako pogoste kot neke lokalne, vaške veče, ampak so ob nekih kvartalih ali pa kaj takega, ali pa vsaj enkrat na leto. Tam se pač na deželni ravni urejajo neke stvari. Če pa pride do problemov, se pa izvede 12. To smo tudi slišali že danes. 12. je pravosoden organ, ki je podlaga za sodobno arbitražo. Sodobna arbitraža je pa del pravnega sistema sodobnega prava, pa tudi občega prava. Ne? Vse to je naša pravica, to je naša last. In ko se bomo mi dodobra v tem preizkusili, se dobro podkovali, bomo gotovo vse te stvari lahko zlahka izvajali in si zagotavljali vse, kar pač potrebujemo, ne? Tudi z reševanjem sporov. Ne samo nekih zagad med nami, ampak tudi navzven. In to bojo res tektonski premiki, ko se tega naučimo. Upam, da kmalu. To so bile tiste stvari, ki sem jih sproti zabeležal. Zdaj, če ima kdo občutek, da še kako področje posebej ni bilo obdelano ali pa da bi bilo dobro, da bi ga, naj to prosim izpostavi, če ne pa so vprašanja zelo dobrodošla. Prosim. Kje bi se dali prebrati več o teh alodijalnih zadevah? Jaz mislim, da o alodiju dobiš ogromno podatkov že na Google. Ja, to je tak relativno dostopna stvar. Ni se treba ubijati za tistimi nekimi čudnimi, okultnimi zadevami, ki jih je bilo treba brskati dosti dlje čas, pa dosti težje priti do njih. Ne? Tako so tiste stare cerkvene bule, pa Kestijevi akt 1666. Prosim. Združeni narodi priznati to domorodno skupnost tukaj ali kako? Ja, to bi bilo zdaj idealno. Ne? Jaz sem pred par leti sam na lastno pest pisal slovenskemu predstavništvu pri Združenih narodih. Pa takrat ni bilo nobenega odgovora. Zdaj smo pa kot starovedska skupnost pisali na en cel kup naslovov. Pa Matej, ti veš, za kak je odgovor? Niti en odgovor. Dobili smo povratnice od večine, od Svetovne poštne zveze pa IMF-a pa še povratnice nismo dobili. Pa vemo, da so dolžni odgovoriti, ne? Ja, sej imamo še nekaj potez v načrtu, upam, da se ja, da se to uresniči, drugače pa dejstvo v naravi, tisto, ki odloča najbolj, ne? Ni vse samo v papirju. To, kak ti živiš, je še bolj pomembno kot to, kar ti napišeš. Prej smo govorili o ciganih in zakaj imajo stvari urejene. Oni tako živijo. Oni so to, ne? Pa jim ni nič nerodno. Zadovoljni so s tem, pa ponosni so. Mi smo lahko. Mi moramo živeti svoje skupnosti na ta način. In ko bomo za svojimi skupnostmi prisotni kot dejstvo, v živo, bo potem to postalo tudi pravno dejstvo. In potem ima to
še toliko večjo težo. Kot en par mandeljcev, ko misli, da je ne vem kaj spoznala in da ima pravice in piše. Nič, ko bomo mi živeli, saj ne raješ biti neki veliki učenjak, samo po našem izročilu je treba živeti, ne? To je tisto pol, kar je najmočnejše. Prosim. Zanima me, če je kakšna praksa, kako se pride čez mejo brez uradnega dokumenta, potnega lista, osebne izkaznice. Pravica potovanja je neodtujljiva človekova pravica. To je tudi marsikje zapisano in v teh človekovih pravicah, ki so pri Združenih narodih, že v naši ustavi se nekaj o tem piše. Drugače pa je ena dobra potrditev tega bila, ko je minister Hojs lani izjavil po televiziji, da ljudem ne morejo preprečiti prestopa meje, osebam pa lahko pišejo globe. In to so potem razni tiski tudi povzeli. Ne? Zavedajo se, da je to tak. Ampak tam te neki neuki maltretira, dokler da čuti, da se boš uklonil. Pa izvaja tisti svoj ego, pa te hoče pač nekaj prepričati, da je on glavni. Ne? Ampak dejansko, ko ti sam sebi veš, ne, da ni ovire, boš pač šel. To mi je že marsikdo povedal, da je šel, pa da ni bilo nobenih problemov. Mi se pa sprašujemo, ker vedno sprašujemo za vsako dovoljenje, za gradbeno, za vse. Mi, tako sem prej omenil, moramo prositi za dovoljenje za sklenitev pravnega posla. Tako so nas navadili, dobro smo zdresirali, res vrhunsko. Tako so nas dresirali, da si sploh težko predstavljamo, da smo lahko svobodni, pa da naša odločitev nekaj šteje. Ja. Prosim. Samo, vi ste rekel, da pač niste dobili odgovora in tudi zdaj pač na prihodu meje oziroma udejstvovanje. Če jaz zdaj sprav razumem, zdaj praktično država nas niti ne priznava. Varovalni sporazum, na primer, ne priznava, če gledamo na tak način. In vi svetujete, da dejansko udejanimo naše bezmisli. Te naše pogovore udejanimo, da začnemo živeti na takšen način, da vedno več ljudi se postavi tam in fizično te ne morejo, mislim, ne fizično si, nisi en kos karte. Ja, samo to samo po sebi še ne pomeni, da bo uveljavljeno, ne? Tvoj stav mora biti trden, tvoj stav mora izhajati iz vedenja, iz prepričanja. Ne? Da veš, kaj govoriš, ne samo zato, ker si trmast, pa ker si ti je utrnila neka ideja. Ne? Zdaj, jaz mislim, da to, kar boste v knjigi prebrali, da bo marsikomu pomagalo do tega. Še je bilo vprašanje, ni? Ne, pač to, ker ne priznavajo nas kot domorodce. V bistvu za korporacijo to ne velja. Njiho manjko. Ja. Prosim. Ja, mene pa zanima konkretni primer, ki si že prej govoril, da pač itak svoboda gibanja, ne? Ampak konkretno, da smo mi recimo suvereni in sami pa vse, da se zavedamo vseh teh pravic in da smo znali že na marsikaterem nivoju institucij kaj doseči. Jaz zdaj hočem iti recimo na potovanje po naši bivši skupni državi, ne, in me bo že nekje na Bregani oziroma na Kolpi ali pa Sotli kakšen sosed kaj vprašal. Nas mora spustiti ven konkretna ta zadeva. A pol bi se morali mi s Hrvaško neko podobno skupnostjo pobrati, da bi mi lahko šli tja, ali kako je to? Jaz mislim, da ne, da nas nihče ne sme vprašati po razlogu. To je svobodno potovanje.
Razlog je, ok, grem, ne? Ampak s temi novejšimi izmišljotinami, ne, moraš res dobro ta svoj stav z organom na meji. Jaz, če bi se podal v to, ne, bi šel tja, pa bi mu, če že kaj radi, bi mu pokazal izkaznico starovedske skupnosti. Pa bi mu povedal, ko živ človek, grem jaz to mimo, ti pa ne vem, kaj boš, mi je vseeno, srečno. Ne, nič, gaz, počasi, lepo naprej, ne. No, lahko bi poskušal še na kak drug način, ne, ampak tak nekaj mi pravi, da jaz bi pa se tako lotil tega, ne. Enostavno, bi ga, če je treba, bi ga vprašati, ti veš, da ti nisi prestojen za mene, da jaz s tabo nimam nič, ti pa z mano, ne. Niti te ne vidim, niti te ne slišim, ti pa mene, ne, sploh me ni bilo tu za tebe. Ja. Nimamo pogodbe, ne. Ja, to so take stvari, ki se nam res zdijo absurdne, je jasno. Ne? Ampak, kak je absurd oni delajo, pa mi v njega verjamemo. Ja. Če damo nekaj ekstrem tega, recimo, da vedno v mediji, mediji radi strašijo in tako, in večina ljudi zunaj ima strahove, ko vidijo na mediji, kako ljudje v črno oblečeni z nekim orožjem ustrahujejo ljudi na cesti, ne, in pa rečejo, to pa zdaj me bodo tam ustrahovali, in oni v bistvu so pa ropari, ne, ki me bodo legitimno po korporacijskem pravu pač ustavili in nekaj naredili z mano in se glede tega bojijo, kako bi oni pristopili. Ne. Zdaj, bolj, ko bomo verjetno mi tukaj povezani, pa bo potem skupnost lahko stopila za nekoga, ne, verjetno bo lažje. Ja, mene so policisti že parkrat vprašali, ja, koliko pa vas je takih, ne? Ja, ne vem, nas je en par, ne, enkrat sem rekel, da nas je 30, pa sem jaz vedel za 5, enkrat sem pa rekel, da 60, pa sem vedel za 12. Ne vem, koliko nas je takih, ne. Zdaj vidim, da nas je neprimerno več, ne. Ja. V praksi, zdaj, če bomo v Sloveniji naredil, da svojo hišo, recimo, je vzel ven iz sistema, oziroma ni več podregistrirano in avto ni več registrirano in se lahko s tem gibe prosto, potuje prosto. To že kdo dela, tudi fizično? Jaz s hišo nimam izkušnje, sem se pa vozil pol leta z svojimi tablicami. Tisto se je pol sicer tako zagatno malo končalo, ampak zdaj je pač v procesu postopek odškodnin, ker so mi ukradli tablice policisti, ne, pa zaradi suma po njihovem, ne, da nisem najbolj pri sebi, pa bi lahko ogrožal promet, so me dali za 6 ur na tanko imajo za treznitev, ne. Tako da to je, no. Vedno je pač neka izpostavitev, pa če se zavedaš, da je tak prav, ne, pol na koncu moraš delati tako, kot ti srce narekuje, ker veš, da je prav, da ni drugače, ne. Zdaj seveda ne boš zdaj nosil glave na pladno, vzepa me daj, ne. Pač čim bolj pametno skušamo te stvari speljati, ne, da bi šlo to brez boja, da bi šlo res po mirni poti, zato ker je samoumevno, zato ker so sklenjene takšne in takšne pogodbe, zato ker imajo oni takšne zakone, ki to priznavajo in omogočajo. Na ta način se gremo, ne. Lahko bi zdaj se nas zbrala vojska, pa bi se rešili teroriste, samo kam bo to peljalo, je brez veze, ne. Prosim. Izvoli. Si rekel za hišo, ne? Ja. Jaz sem v bistvu malo raziskvala, kako bi lahko naše nepremičnine kot nas pravne osebe seveda vpisali v zemljiško knjigo, je vpisano tako podarjeno državi. Zdaj sem iskala jaz
A je že kakšna praksa, kako bi se pa živ človek na svojo lastnino, svoje pravne osebe vpisal? Jaz glede na to, da se izpisati ne moramo, da nam, če vpišemo hišo v kataster, vedno sledi vpis v zemljiško knjigo in to pomeni, da smo že podarili svojo nepremičnino državi. Zdaj, v bistvu, jaz bi se pa rada kot živ človek vpisala na vrh pravne osebe, ne, in bi rekla, no, zdaj imam pa jaz tudi svoje varstvo, recimo s kakšno, a se reče, stvarno pravico, recimo, kar nečem. Ja. A je to že kaj prakse v Sloveniji? Ne meni znane, mogoče obstaja, ampak meni ni znane. Je pa seveda logično, ne, da ti pišeš na zemljiško knjigo, da je ne nepremičnina, ampak hiša. Ne. Nepremičnina je tista tržna kategorija. Ne. Temu se je treba zogniti. In opišeš, kaj je tisti predmet, da je tvoj. Da ne rabi biti nikjer registriran in zaveden, ker se nikogar ne tiče. Ti pa imaš pogodbo z osebo, ne, ki dokazuje, da si ti lastnik. In ti ne rabiš nobenega dovoljenja za sklenitev nekega pravnega posla, ti ne rabiš odvetnika za to in čisto nič. In s tem ti to tudi prevzemaš. In tu je spet alodi tista stvar, ki te pri tem podpre. Torej, sam dopis, nobenega vpisa, nobenega pravnega sredstva. Ja, v tem stilu. Ja. Najboljše, če je izpisano iz zemljiške knjige. Ne? Tako nekateri pišejo na škofijo, da se izpišejo iz Rimokatoliške cerkve ali pa se hočejo razkrstiti in take stvari. To so tako. Kaj sem s tem naredila, ker FURS mi še vedno davke za to računa, vpisanje pa še vedno v isti evidenci, to pomeni, da nisem pravzaprav samo obvestila sem jih, dosegla nisem pa nič. Ja, zahtevaj. Zahtevaj, najboljše. Ker oni nimajo nič s tvojo lastnino. Tvoja lastnina je tvoja lastnina. Zemlja pa tudi ni njihova. Ne? Oni imajo pristojnost na zemljišču, ne? Na pravni fikciji. No, jaz se bom na enem takem primeru začela učiti, da vidim, kaj mi bodo odgovarjali, se mi zdi, da odgovorov ne bo. Bom probala, no, da sem se zdaj lotila, da bom to. Super. Bom videla, kako bo seveda, kakšna bo komunikacija. Nisem pa vedela, ali bi takoj, ko vpisujem hišo v kataster, že takrat ustavila, da je ne vpišem sploh v zemljiško knjigo. Kataster nima veze z zemljiško knjigo, pa ne z to pravno fikcijo država. Kataster ukinja država, ne? Seveda. Ne mara ga. Z nekim razlogom, ne? Jaz pa v bistvu pomeni, da če ne želiš, da to, kam bodo po aprila se kataster ukinja, ne? In aprila, ko se kataster ukine... Povedati mi je potrebno, da je to zasedna last. To je treba tudi označiti. Mi smo... To pomeni, da vpisuješ nikamor. Najboljše, da ne. Matej, kaj imaš ti slučajno? Sabo čisto zasedno? Zakaj? Gradbeno dovoljenje je v osnovi namenjeno samo temu, da komunala ve, na kak način boš ti obremenjeval elektriko, kanalizacijo pa take stvari. Za drugo ti ne rabiš gradbenega dovoljenja. Zdaj pa zatečeno hišo, ki jo želim prepisati, ne? Tle je pa problem, ker jaz se drugače ne moram vzeti sistem zemljiške knjige, ne? Zato je pa potrebno dopisovanje, kot sem zastopila. Nove nepremičnine ne vpisuješ, ker bo kataster padel, ja. Če seveda ne rabiš kreditov od bank, ne? Te zatečene nepremičnine bolj skrbijo, ker to pa, ne vem, ko bomo ven spulali državo. Povedati mi je treba, da je to zasebna last. Mi smo izdelali tudi eno opozorilo, ki piše zasebno, kakršenkoli vstop, nadlegovanje, karkoli, vse to pokasiramo, zasebno odgovornost, tak naprej. Prosim. Ko govorimo o teh problemih s uradnimi osebami, jaz predlagal, da preko našega pravnega stebra se zbere par takih primerov, ko jih imamo večina,
s temi uradniki in da bi se naredilo recimo kar nek list ali nek protokol, da vsak lahko pogleda, kako lahko se do njih vede, da to izpeljamo. Ja, vsekakor. Zdaj nekaj prakse imamo. Vsak zdaj pošle neke svoje probleme in se bolj te probleme zbere, naprimer 3 in se bolj tiste 3 naprej naredi, da vsi rešijo s temi uradniki te stvari na naš način. Mi imamo neko prakso z Fursom, pa imamo prakso z policijo. S čem še imamo? No, v glavnem, ta dva področja smo nekako že kar obdelali, pa smo bili relativno kar uspešni, ne? Imamo neke rezultate. To se lahko razširilo zdaj, da vsi to uporabljajo. Ja. Prosim. Uradne listi, če imamo malo prakse. Ja, pa z uradnim listom imamo nekaj prakse. No, v osnovi se je začelo tako, da bi pomagali ljudem, ne, reševati njihove probleme, ne, ampak v Sloveniji je 2 milijona ljudi in 2 milijona ljudi ima težave. Ne moreš poservisirati, ni šanse. Tako da... Ni možno. Nimaš dovolj rok, nimaš dovolj glav, ne gre. Neizvedljivo je. Zato je dosti lažje to, da se ljudje sami izobrazijo pa opolnomočijo. Gradijo na izkušnjah, na neki praksi, na pridobljenih vedenjih in znanjih in postanemo skupaj sposobni se temu ubraniti. Ker takrat, ko nastopi situacija, je sicer res fajn, če imaš ti neko zaslombo, nekoga poklicati pa reči, zdaj so mi prišli trkati na vrata, kaj naj naredim. In ne vem, komorkoli se kaj zgodi, pa en drugega lahko pokličemo in potem je tistemu, ki je v zagati, dosti lažje, pa gre sproščeno skozi nekaj, ga ne zadene kap tam zaradi tega, ker ga neki bedaček maltretira na cesti, pa hoče neumnosti, pa noče nič razumeti. In če na drugi strani nekdo, ki ti lahko še malo z nasvetom pomaga, je pol dosti lažje skozi vse iti, ne. Še enkrat. Ja, kot smo prej govorili, če več ljudi tišči na te uradnike, bo lažje popustili, če sam eden nekaj poskuša. Recimo, jaz vidim svojega primera. Jaz sem šel v bistvu premalo oborožen na upravno enoto. Tako da sem v določenem primeru mi je zmanjkalo argumentov, da bi mi lahko vrgel ven in enostavno sem se obrnil in sem šel po lažji poti. Sem plačal namesto da bi tam overil dokument za 3 evre, sem plačal 20 evrov notarju. Ja. A te lahko se vprašam, kakšne izkušnje imate pa na Fursu? Kjer ste že pridobili izkušnje, v zvezi s čem? V glavnem se je šlo za odstop od terjatev. Pa je bil potem mir. Hotel sem pa povedati to, kar jaz vidim, da je ključ, v izterjavi odškodnin iz naslova zasebne odgovornosti. Ker ko bo enkrat en sodnik mogel plačati neko neznansko vsoto, ostal brez hiše, ne vem kaj, to se bo tako razvedlo med sodniki, da ali bo panika, ali bojo pa rekli, dajmo zdaj po pameti, ne bomo zdaj nori več počeli, bomo pač pustili, da so neke stvari vseeno prav. Pa to bo enako pri vsakem, ki izvaja neki taki teror, ali je to občinski uradnik, ali nekdo na Fursu, ali je to policist, kdorkoli je, bo pač zasebno odškodninsko odgovoren in pol... Pa je že kakšen taki primer, da je bil in da je plačal zdaj v tem situaciji, pa korona? Ne, jaz vem za eno skupino ljudi v Kanadi, ki se ukvarjajo z problematiko na podoben način in jim gre precej dobro. S tem, da oni tam seveda uporabljajo obče pravo kot
tisto temeljno, ne? Pri nas je pa tako imenovano pozitivno pravo, čeprav jaz ne vem, kaj je to pozitivnega. In je to naše, mislim, slovensko kontinentalno pravo, ne? In je drugačno. Recimo Francija pa Velika Britanija imata različno zakonodajo, ne? Ena ima celinsko, ena ima pa tisto, ne? In so v glavnem vse, ki so bile pod britansko krono, ne? Preko Amerike, Nove Zelandije, Avstralije in vseh Indije, te imajo v glavnem vse obče pravo, ne? Kot tisto dominantno, ki obvladuje vse. Pri nas pa tega nočejo priznavati, ne? Čeprav, hvala Bogu, zadnje čase je vedno več potrditev tega, ne? Mateja je pisala na Ministrstvo za pravosodje in je dobila tudi odgovor, da še vedno velja, ne? Res, da v nekih primerih, ki se ne tičejo rešitev, ki jih pozitivno pravo omogoča, ne? In to smo ravno mi, ne? Živi ljudje. Z nami ne morejo na tak način in zato še vedno velja. So pa še iz drugih naslovov prišle potrditve od kakih sodnic ali pa še kako velja, ne? Pa tudi v knjigi noter je o tem občem državljanskem zakoniku kar nekaj napisanega in je tam kar nekaj pravnikov, ne, uveljavljenih pravnikov, avtorjev, ki so prispevali svoje članke, ki govorijo o veljavnosti občega državljanskega zakonika. To pomeni, da mi še vseeno lahko marsikaj dosežemo, ne. Je pa res, ne, da kadar govorimo z dejavnimi pravniki, ne, ko jih tak srečaš iz šole, jim je to tak tuje, zaradi tega, ker so jih skozi učili, da je naravno pravo nekaj brez veze, da je to nekaj takega, ko se dva skregata, pa se potem skoli en drugega po glavi mlatita, ne. Pomorsko pravo mislijo, da je vezano samo na tovorne liste, pa take stvari, dokot lahko na potisti namišljeni črti ladja pluje, pa take zadeve, ne. In pol moram jaz profesorja prava iti učiti, kaj je pomorsko pravo, pa to izgleda malo čudno, ne. Ampak dobro, sej, pol čez 3-4 mesece pride pa če, ja veš, ja, nisem vedel, veš, tega nas niso naučili, ne. Vse se premika. Ni to najbolj hitro, ampak se premika, dobro, ne. Jaz sem slišal, da zdaj na sodišču do sodnice že dobivajo podpise UCC, pa podpise živega človeka, ampak se na to popolnoma nič ne ozirajo. Nima protokola, kako se odjava, ne da se ne ozira. Ja, seveda, jaz sem vprašala, kako kolegico, ki je bila danes kot malo soboto na tistem šolanju, je rekla, da je že dobila in da je ona to preštudirala, pa je... Kak je naslovila sodnica? Zdaj jaz ne vem, ker nisem v spise videla, ampak ta spis je prejela, rekla, jaz sem videla UCC podpis, ampak mene to popolnoma nič ne zanima, ko presojam in se držim svojega sistema. Vsako sodišče je registrirano, tako vsak SP ali pa DO, ne, kot komercialna entiteta in to je treba izpostaviti. To je nujno, zato ker jim ti opredeliš, katera pravila veljajo za njih, da se ne morejo skrivati pa lagači naprej, ne? Ampak to si in to spoštuješ. Ne moreš drugače, ne? Pa tudi sodnico je treba nasloviti kot človeka, kot fizično osebo in kot uradno osebo, ne? Na vseh nivojih. Tako da tu je na en kup stvari je treba paziti, ne? Ko greš take stvari pisati, če hočeš nekaj doseči. Samo malo, prosim. Je pa, na primer, jaz sem imel pa primer, recimo, na upravni enoti, načelnica me ni pustila nota. In se je nekako zagrozil, da jo bom osebno dolžil. Osebno? Ja. Ok. Kaj, mislim, sam pol
jaz sem je dal samo obvestilo, sem imel že naprintano, že naprej napravljeno, sam ni hotela sprejeti, ni hotela prideti iz pisarne. Ja, imaš priporočeno s povratnico, preko pošte pa je to. Kaj ti bo, ne? Jaz moram tu njej uročiti, ali kako se tu lahko sprejeti? Bo pošta to vročila namesto tebe, ona se bo pred tabo skrivala. Prosim. Seznanje z zadožnicami. S tem, da Michael Killinger v Južni Ameriki, v Južni Afriki, je neko svoje premoženje na ta način si povrnil, da je napisal dolžnico banki in je banka potem v bistvu nekako smatrala, da je pravilno izpolnila zadevo, kot da ona je zadeva poravnana in ni več rabo nič plačati tega dolga. Torej, zadožnica ne bi bila način, kako banke med sabo pač izničajo dolg, ne? Zdaj pa ne ima, v tem, kaj je izkušen. O tem sem bral. Jaz verjamem, da to, kar sem prebral, drži in da je to res, kar praviš, ne? Vse te stvari veljajo, samo moraš pa se v tem usposobiti, pa moraš to znati. Jaz tega znanja nimam. Jaz verjamem, da Primož Dorjava to znanje ima, pa bi mi bilo dosti lažje, če bi ga zdaj on uporabil, pa predaval, pa da bi to on upravil za nekoga drugega, ko pa da se jaz tega postopka učim, ker ne vem, pol se lahko kdorkoli med nami začne tega učiti, ne. Je pa seveda izvedljivo, ne. Jaz sem se posebej vrgal v to, da vzpostavimo skupnosti, ki bojo delovale kot dejstvo v živo, da resnično obstajamo in da bomo lahko uveljavljali naše pravice, take, ko nam grejo, iz naslova UNDRIP-a pa ostalih mednarodno veljavnih pogodb, norm in tak naprej. In to mene najbolj vleče. Tisti, ki pa izhajajo iz drugih okolij, pa z drugačnimi predznanji, pa bi bilo čudovito, če bi jih izkoristili, ne? Pa to tudi izpeljali, ja. Se strinjam. Prosim. Že dvakrat sem menil vibracijo. Jaz mislim, da je fajn, če bi tem, ki povedal še ljudem, ki zelo se poznajo, kako pomembno delati vibracijsko že prej, preden se soočiš sploh nek vizijo, da sploh ne pride do teh spopadov, da v bistvu ravno stvari drugače po temo, če malo spodbude daš. Hvala za vprašanje. Jaz si nisem predstavljal, da bi tukaj bil kot duhoven učitelj, ampak vseeno, zelo dobrodošla, ja, vsekakor. Vse, kar si predstavljamo, to privlačimo, ne? In vsaka zagata, ki nas doleti, zdaj, če se slepimo, pa ne priznamo, ali če se zavedamo, da to tak je, se dejansko zgodi ravno zaradi tega, kar smo pritegnili z našo vibracijo. In ja, najlepša hvala, da ste tukaj, ne? Čudovito je. Res lepa prihodnost nas čaka. Naredimo večjo, okličemo vse dežele, ki so potrebne in zaživimo srečno, zadovoljno. Ja, vse to je to, ne? Jaz upam, da boste imeli več upanja in zaupanja v vse naše prihodne korake, ker nič ni nemogoče. Vse za nas, ne, ki vemo, da imamo ta praven temelj in da smo sposobni to svojo visoko vibracijo tudi živeti in pričakovati, da se vse skupaj manifestira v najkrajšem času. Prosim. Očitno, da tukaj v Sloveniji je vse na začetku. Ne vem, ne spremljam, koliko je aktivnosti okoli nas v svetu, ampak sem nekako prepričan, glede tega, kako se Američani obnašajo, da je zadeva precej naprej pri njih. Nočem kopirati, nočem prepisati, ampak zagotovo se lahko poberemo kakšna navodila, kakšne smernice, prej je tudi gospod povedal, če bi imeli več primerov, bi naredili en manual, bi lahko se na tak način večina tukaj razbranih
obnašali in tudi podali ovadbe, ne vem, kazenske, kakšne druge. Kazenske ovadbe odpadajo zaradi tega, ker imajo sodniki pa tožilci navodilo, da proti uradnim osebam ne peljajo teh postopkov. Ne, sem mislil, koliko smo mi pripravljeni narediti nekaj takega iz tujine, vzeti primer, pa da tukaj na ta teritorij apliciramo. Tukaj pri nas se s tem ukvarjamo 6 let. Janez Sok je te stvari v Slovenijo prinesel iz Nemčije in ti, ki so začeli to skupino, ki smo jo potem skupaj imenovali Prasindikat, so začeli delovati leto dni, preden da sem se jim jaz pridružil. Torej, res ni ne vem kako dolgo. Drugje so se te stvari že prej odvijale, raziskovale, pri nas je bilo pa tako fino, vse tiho. Nihče izgleda tudi ni imel potrebe potem, da bi to raziskoval. Vsaj jaz ne vem za njih, mogoče so bili. Največ izkušnj, ki se jih da srečati, prihaja iz Amerike in Velike Britanije. Drži. In jaz sem tudi bral razne avtorje, predvsem iz Amerike. Tudi varovalni sporazum sem našel v osnovi v Ameriki, tisti osnoven koncept, ki sem ga prevajal, potem pa smo ga tukaj dogradirali in izpilili v to obliko, kot je danes. Tako da ja, poskušamo izkoristiti pogruntavščine drugih. Je pa res tudi to, da tisti avtorji v glavnem prihajajo iz področja občega prava, ki je pri nas kvazi neprepoznano, nemerodajno. Ampak zdaj smo pa končno v tem času, zadnji mesec, mogoče mesec pa pol, odkar je sistem začel priznavati to, da še je aktivno to obče pravo. Mogoče bomo zdaj začeli lahko te stvari uveljavljati. V zanimivem času živimo. Prosim. Pa če bi mi razvili nek svoj način kontrole sodnikov, recimo, v njihovem sistemu? Prej sem povedal, trgovinska rota, oziroma commercial affidavit. To je to. To velja za vsakega. Vsak sodnik je tudi komercialna SP za sebe. Če en sodnik ne dela dobro, da ga nikakor skupina kaznujemo. Na nek način. Ne rabiš... Nek pritisk tudi... Vse je dovolj pritisk, da mu vse pobereš. Ni dovolj pritisk. Da nič več nima. Da je gol in bos, pa nikoli ne more svojega pufa poplačati. Ja, čakaj malo, ko se bo prvemu sodniku to zgodilo, bomo videli, ne? Po mojem bo to... Ja, meni se zdi to najboljša pot, ne? En sodnik ne sodi prav, se mi tle zmenimo 100 ljudi, vsak mu pošle domov po pošti in kamen od 10 kil. On si bo naredil ograjo, ti pa boš strošil. Prosim. Rada bi rekla, da ustvarjamo pravni stereotip v okviru tega najbolj delovanja, v katerem so ljudje, ki se tukaj spravljajo. Vse o Vinku Trčku govorimo, ne? On ni pravnik in ga ni strah izgubi licence, ima pa znanje in dejansko deluje na tem smislu. Zdaj še celo podporo dobiva. A zdaj Poljani sodelujejo skupaj. Ja, ta dva sta precej vidna, ker sta bila v svojem delovanju tudi zelo uspešna. Ona dva sicer po tej državni zakonodaji, evropski zakonodaji, mednarodni zakonodaji delata in imate rezultate. Vsaka čast, v redu je, pa še vedno sta živa. To je zelo, zelo dobro. In kolikor bo možno, bomo sodelovali, jaz poznam oba. Res pa je, da tisti, ki verjamejo v to, da je tista pot
pravilna in edina zveličavna, bojo pa še naprej ubirali, ne, in bojo na njej ostali, dokler ne bojo kaj boljšega našli, ne. In v redu, prav. Kakšna povezava z policijo, plačanci, ki so zdaj črna, oziroma plačanci korporacij, pa vojske v zvezi z našim rodovno skupnostjo, zdaj recimo, kako bi to umestili ali pa povezavo naredili? Ja, zaenkrat nisem dobil nobenega občutka, da bi bili nikakorkoli ogroženi. Da bi nas nekdo želel napadati ali pa karkoli. Ne vem, mogoče nekaj ne vem. Kdo služi ljudstvu? Nihče, vsi služijo v korporaciji. Mene zanima, ne vem, če je v knjigi napisan, ker nisem celo prebral, za poroto, če je pri nas to živo, ker ne vem, pač obče pravo naj bi bilo zdaj, ne živo, pa zanima ta porota, ali možno na sodišču, če imaš, zahtevaš odškodnino, da pol tudi eni ljudje lahko presojajo, ne sam tam sodnik, pa vsi ostali, ko so tam, da imaš saj nekoga, na katere se lahko obrneš, rečeš, taka pa taka škoda se mi povzročila, pa v bistvu, da pol te ljudje ne morejo se ne strinjati s tem, da pač, pa da oni v bistvu odločajo o tem, no? Ja, nekako pričakujemo, da se ta stvar na naših sodiščih še ne bo tako hitro oblikovala v tako zdravo smer, da bi lahko računal na to, da bo neka porota na sodišču izvajala svojo dejavnost v korist tega, kar je res in prav. Zato se želimo nasloniti na našo dvanajstijo, ki je oblika arbitraže in je pravosoden organ. In to želimo uporabiti kot tisto, kar bo potisnilo odločitev v izvedbo. Ja, vse sem pomislil na to, ja. Omenjeno je bilo, da se je vse skupaj začelo nekako z prasindikatom. Pa me zanima, kako je potekalo to preko sodelovanje, je prišlo do kakšnih napetosti, neskladi v vašem sodelovanju ali ste homogena ekipa, ki zastopate isto? Nismo homogena ekipa, delimo si skupno znanje in vedenje. Smo skupaj sodelovali, ampak potem je prišlo do razhajanj v pričakovanjih nekih različnih časovnic. In pol pač nas je pot vodila vsakega po svoje. Ustava je nek temelj povezovanja ljudi z drugim, ki je smisel. In zdaj policija in določeni javni organi, oni v bistvu zaprisegajo na ustavo. Oziroma se ne bi po njej ravnalo, ampak zdaj, če ne služijo nam pa korporacijam, pomeni, da v bistvu niso v skladu z ustavo. Ja, policisti so dali tudi prisego, da bojo delovali po ustavi. V 3 sklopih, mislim, da tista prisega, da bojo varovali ne, človekove pravice so tista, ta zadnja, 3. postavka. Polje, ustava je vmes, predtem pa zakoni, neki pravilniki pa take stvari. Gledam so, prisegli so, ne? Ampak to pa se jim zdi, kot da si, ne vem... To je pač samo kratka prisega. Tu piše, slovesno prisegam, da bom pri izvajanju nalog policije vestno, odgovorno, humano in zakonito izpolnjeval svoje naloge ter spoštoval človekove pravice in temeljne svoboščine. Potem pa se pogleda pravilnik, ne? Tam pa piše o ustavi in o vseh teh stvareh. Torej bi jih lahko uporabili kot neko orodje ali kot pomoč našim uveljavljanju naših... Zdaj med njimi so tudi neka trenja, ne? In se dogajajo razne stvari. Tisti, ki hočejo delati pošteno, so ponavadi nekako malo bolj zapostavljeni. Ne? V ospredju tišijo tiste, ki slepo ubogajo navodila in pač izvajajo ukaze brez razmisleka. In
ne vem, vse imajo, tam imajo neko tablo z evidenco, kdo je koliko prekrškov pokasiral, po postopku izvedel in na osnovi tega lahko napreduje. Kar je pač posel naredil firmi Policija d.o.o. Tako da, tako te stvari delujejo. In kdaj je to bilo? Lani je bilo, ko so zamenjali vse šefe policijske. Pa tudi je vprašanje, kaj je posledica tega, ne? A ustavili so to? Če so pa vsi dobili odločbe? Aha, ok. Slovenija je marsikaj. Slovenija je en prostor, ki nas druži po našem izročilu. Slovenija je bila razglašena kot republika, kot država. Danes pa vemo, da je od leta 93 ali 94, od leta 94 je registrirana kot korporacija, od leta 2017 pa je last Medameriške banke, s tem, ko je vstopila v Medameriško investicijsko korporacijo. Torej, ustava ne velja? Ne, seveda, to je vse vprašanje, kaj sploh velja. Mi smo soočeni s tem, da je okrog nas svet, ki je v resnici čisto nekaj drugega, ko nam non-stop govorijo, spoštuj zakone, ne vem kaj se vam, če pa nič ne velja. Zato je po mojem edina pot to, da se mi po svoje lepo organiziramo na osnovi našega pravnega temelja, pa začnemo živeti v skladu z nekimi zdravimi duhovnimi nazori, pa srčno kulturo, tako se človeku spodobi. Ja, pa še drugo vprašanje glede tega, od te, če si nekaj ne plačaš, ti odtegnejo od osebnega dohodka. Ne, glede na to, ne da bi se lahko sploh pritožil karkoli ukrepov, se lepo znej, pač se nima smisla, ker itak ne dobiš nazaj. Ja, z tem digitalnim potrdilom, oziroma identifikacijo, bo to še slabše. Takrat boš pa sproti nadzorovan za čisto vsako stvar, ki jo boš naredil. Dokler, da si vezan na ta sistem finančno ali kakorkoli drugače, si pač v nevarnosti. Vedno boš. Težko je zapričakovati, da mogoče je nekdo sposoben tako biti zmuzljiv pa zvit, da mu bo pač šlo. Ampak ni vsak Rok Snežič ali pa kak je taki kaliber, ko izkoristi vse možne zadeve pa pogoje, ki se postavljajo. Jaz vidim, da je pač v nas tista dobrota pa želja po poštenem in nekem ustvarjalnem življenju. Možnost imamo, en drugega smo sposobni podpreti. Lahko sodelujemo v okviru zadruge, zato da rešujemo vsa naša ta ekonomska vprašanja, pa socialna varnost. Pravni temelj nas pa ščiti v tem pogledu. Zdaj, več, ko nas bo, ko se to zavedamo, lažje bo. Mislim vsaj. Meni še zmeraj pa nekaj ni jasno, kako je s temi krediti. Če ga vzameš... Če vzameš kredit kot oseba in potem, ko si živ človek, kaj se pa pol zgodi s tem kreditom? Eno vprašanje na to temo je že bilo, Kredit sam, bančno poslovanje z krediti je dejansko prevara in dvojno knjigovodstvo. Torej, je ves postopek čisto nezakonit. In se ga da spodbijati.
vsak, ki bo to naštudiral, bo mogoče to enkrat napravil, da pač bo razdolžen tistega kredita, ampak novega pa ne bo več dobil, ne? Nikoli, gotovo. Ja. Pa še kdo drug, ja. Da se. Zapisal je kar nekaj. Jaz bom se probal spomniti, kje sem jaz te stvari bral, pa jih bom dal na kup, ko jih najdem, pa jih lahko tudi objavim. Kak smo s časom? Ja, prosim. Pa da je to že nekaj bilo sprobano na terenu, če v tem trenutku obstaja že kakšna zadruga, ki deluje na ta način in kje? Na ta način je misleno pod nadzorom človeka? Ja. Ne, zaenkrat še ne. Zdaj smo mi prevzeli zadrugo, ki je bila že ustanovljena. Ja. Tako. In iz tega želimo napraviti nekaj, kar bi lahko imenovali prazadruga. Ali pa zadruga svobodnih, ne vem, zadruga živih ljudi. To sprašujem iz naslova, ker se mi zdi, da veliko ljudi je zdaj izgubilo službo ali pa izstopilo iz službe, in pač želijo na svoje nekaj ustvariti, zaslužiti denar, in zdaj ogromno ljudi slišim, bi ustanavljali zavode, ali pa ne vejo, kakšni SP, ali pa spet je noter v zanje. SP sploh ne, ker je pa polna zasebna odgovornost. Če že hočeš imeti tisti temelj v neki taki osnovi, ki jo vodi država v nekem takem prepoznavnem formatu, potem mora biti nekaj, kar ne nosi odgovornosti, ne? Hočem reči, da zdaj je super prilika, ker se mi zdi, da je ogromno ljudi, ki pač bi radi bili samo ljudje, pa nudili usluge. Mislim pač, da bi zaslužili osebnost. Ja, zdaj tisti, ki delamo že delamo na tem, če nas bo več delalo na tem, bomo še hitrejši, pa bolj uspešni. Ampak do zdaj smo pač do tu prišli, ker smo. Hvala. Jasno pravi, da lahko imamo 15 minut pauzo, pa počasi zaključimo, tako da vabljeni k obilu užitka na pauzi. In mi počasi zaključujemo z našim dnevom. Zdaj me pa zanima, če ima še kdo kakšno ključno vprašanje. Ključno. Aha, ko si jih omenila 14 dni. Ja, čez približno 14 dni bo ta seminar spet in bomo sporočili še točen datum pa kraj. Jaz mislim, da smo lahko vsi veseli, da je toliko interesa, ker se vas... To moramo zdaj še zračunati, ker mora biti nadaljevanje in začeten še enkrat. Ampak ja, 200 ljudi je bilo prijavljenih, tako da to je res, mislim, to je pač super za nas vse, ne? Imaš kaj zapovedati, boš ti? Ja, jaz sem zelo vesel, da nas je danes toliko tukaj, pa vsakega prihodnega srečanja se tudi veselim, čeprav je tako da vam, ki ste to že slišali, vi ne rabite več tega slišati, ne? Za vas bi bilo kako nadaljevanje smiselno, ne? In ko bomo imeli kako posebno temo, ki vas bo zanimala, seveda vabljeni, ne? Jaz mislim, da bo Jasna to sprotno obveščala, kaj se dogaja in bomo te stvari tudi še naprej peljali. Zdaj, jaz sem precej angažiran pri tem, da bi se vzpostavila tista skupnost v živo, zato da bomo
dokazali, da tudi dejansko smo. Če bo kdo od vas imel kako željo, naj se tudi na ta način poskuša udejstvovati. Sicer pa upam, da bomo imeli kmalu v tej pomladi srečanje v tisti skupnosti, ki jo vzpostavljamo, zato da bomo lahko praznovali, pa se poveselili tega, kar smo in kar počnemo. Tako da bo to vabilo tudi prišlo do vas, zdaj pa ga samo naznanim. Če je še vprašanje, ja, prosim. Meni se zdi lahko dobra ideja, da se ne da od vas pričakuje, da bi vedeli. Vem, da bi 2-3 ljudi res zapisovali, da bi vsak napisal, če ima kakšen primer dobre prakse, tem 2-3 pošle, ene ali pa eno, pa da res se nekje objaviti primere dobre prakse, kada se bodo pojavljali, ker če ne, smo po eni izgubljeni. Ja, za organizacijske veliko je to zelo dobrodošlo, ja, seveda. In ne vem, če se to pošilja. Zdaj lahko to pošiljate ali jasni ali pa na starovinsko skupnost. Karkoli boste imeli dobrih izkušenj, so vse dobrodošle. Pa tudi slavi, da se učim iz njih. Ja. Kaj ne deluje? Zdaj pa sam malo več popravil, da se vse strinjam z nami, ampak moramo pa tudi spogledati. Vsi mi bomo pregoreli, če bomo samo mi zbirali. Se pravi, bi bilo zelo dobrodošli tista skupnost, ki je, en zbirati te podatke, pa jih pa sam naprej pošlje tisto, bo dogovorjeno. A ne eno je sport sistem, da je vzpostavljeno, je to tudi pošljeno. Dobro, z moje strani se vam še enkrat res lepo zahvalim. Fajn vas je bilo videti. Hvala lepa za vaše vprašanja, za vaše dobre misli, za vaše korake, za to, kar počnete. Jaz upam, da nam vsem skupaj začne to zelo dobro uspevati. Hvala. Jaz bi vas pa zdaj še povabila na vaše večero v vašem kraju, če ga še nimate, ga bomo skupaj postavili. S pomočjo napovednika, ki ga pošiljamo vsak ponedeljek, lahko ugotovite, kje že so lokalne podporne skupine, ki se jim lahko pridružite. Delamo pa vsi skupaj. Vsak, ki se pridruži skupini, postane sodelavec, prostovoljc za to našo novo lepo prihodnost. Zdaj pa prosila še Dominiko, ki je tudi ogromno naredila za to, da smo danes lahko tukaj, da še zadnje besede reči. Jaz se zahvaljujem v imenu lokalne podporne skupine naše Kras Primorska, Gibanju Triglav oziroma Rodni zemlji, da nam je omogočila tako predavanje, da je prišel lahko tak velik človek med nas, živi človek, ki smo zdaj postali tudi že večinoma vsi živi ljudje, s pomočjo tebe, Boštjan Kojc. Hvala, da si prišel na Kras tako daleč, ne vem, kdaj si rekel, da si vstal 5 zjutraj ali prej. Res, hvala iz srca še enkrat. Da pa ne bi šel čisto suhih ust od tukaj iz Krasa, smo malo pripravili ena zdravila, ki ima kratek rok trajanja. Je treba hitro. Vesele pesmi po